ki ima vse znake kršenja 7. člena Rusijske državne pogodbe, kot tudi kršenje človekovih pravic in posameznih določb organizacije drugih narodov, pa tudi avstrijskih notranjih zakonov. Med najbolj značilne oblike asimilacijskih pritiskov v času Avstro-Ogrske je sodil sistem Unterwiesischen v osnovni šoli, ki bil zasnoven na proučevanju nemškega jezika za otroke slovenske manjšine. Najhujše obdobje asimilacijskih pritiskov je bila doba nacizma, v kateri so Slovence tudi fizično poskusili iztrebiti, saj je bil cilj nacistične politike preganjanje Slovencev in slovenskega jezika, v končni fazi pa izkoreninjenje slovenskega jezika in kulture v vseh oblikah dnevnega življenja. V teh načrtih so nacistične oblasti na eni strani posvetile posebno mesto vrtcem, ki naj bi postali osnova ponemčevalnega sistema, na drugi strani pa vključevanje slovenskega prebivalstva v sistem nacionalsocialistične družbe z obveznim vključevanjem v nacistične organizacije, Hitlerjugend, obvezno delovno službo, Arbeitsdienst, mobilizacijo nemško vojsko. Prav nacistična doba je zagotovila možnost znanja nemščine vsem slovensko govorečim, tudi nacionalno labilnemu delu slovenskega prebivalstva Južne Koroške. Cilj nacionalsocializma so v prikriti obliki po drugi svetovni vojni v Avstriji skušale uveljaviti proti slovenske organizacije, saj so lahko v različnih oblikah delovale pod krinko kot predstavnice demokratične civilne družbe. To je razvidno tudi iz knjige Prizadevanja koroških Slovencev za narodni obstoj po drugi svetovni vojni. Različne verzije so išle v treh jezikih, kot sem že rekel, namenjene so Slovencem, kot sem tudi povedal, ne? Čeprav so avstrijske oblasti vse od podpisa avstrijske državne pogodbe slovenski manjšini na Južnem Koroškem izrekle veliko obljub, pa so v večini primerov nasprotovale izvajanju manjšinske zaščite za Slovence. Kot sem že povedal, leti niso prepovedovali delovanje proti slovenskih organizacij, ki so lahko še naprej skrbno varovali učinke in cilje germanizacije iz nacionalsocialističnega obdobja, ki je bilo in je v določenih oblikah še danes zasnovano na izrinjanju slovenskega jezika z javnega življenja. To se zlasti v zadnjem času kaže prav pri nepostavljanju dvojezičnih napisov na krajevnih tablah in smerokazih, z vsemi znaki za označevanja, saj se njihovo uveljavljanje pod vplivom proti slovenski organizaciji predlaga z leto v leto. Slovenci so se v sredi 19. leta naprej uspešno upirali vsem asimilacijskim pritiskom, tako so se obdržali vse do danes, vendar z modernimi družbenimi strukturami, z ustrezno infrastrukturo na področju izobraževanja, cerkve, kulture, športa in gospodarstva, čeprav močno zmanjšanjem številu. Kljub temu pa je navajene številke 13.000 Slovencev, kakor je to izkazal uradni avstrijski popis prebivalstva leta 2001, močno pod dejanskim številom. Število Slovencev v aktivnem življenju na področju kulture, športa, gospodarstva, uporabe jezika v cerkvi močno presega to število. Dejansko število pripadnikov slovenske manjšine na Južnem Koroškem tako ostane ves čas dejansko prikrito, saj je bilo izvajanje popisov prebivalstva po jeziku vedno pod vplivom tistih krogov, ki so želeli prikazati, da na Južnem Koroškem ne obstaja ozemlje ustanovljene slovenske poselitve. Pri tem so vse so se posluževali različnih trikov, kar je sililo slovensko prebivalstvo k prikrivanju pripadnosti slovenskemu narodu. Organizacija popisov prebivalstva je bila na dvojezičnem ozemlju vedno v rokah tistega dela proti slovensko nastrojene uradništva, ki se je zavedalo, da je od števila slovenska prebivalstva odvisna zaščitna zakonodaja, zlasti uporaba jezika v javnem življenju in dvojezičnih napisih. Žal je te metode tolerirala tudi strokovna služba Zveznega statističnega urada, ki je te podatke nekritično posredovala zakonodajnim organom, ki so pripravili zaščitno zakonodajo
take podatke, kot jih je prejela od protislovensko naravnanih statističnih službe Koroške. Žal moramo tudi ugotoviti, da te številke, ki so pridobljene z očitnim statističnim manipulacijam, mnogokrat nekritično povzemamo tudi Slovenci, in to tako tisti na Koroškem, kot tudi v Sloveniji. In to kljub dejstvu, da so manipulacije pri prikazovanju števila pripadnikov slovenske manjšine na Južnem Koroškem strokovno znanstveno dokazane. Najboljši dokaz manipulacije statističnih podatki o številčni moči Slovencev je bil popis prebivalstva posebne vrste leta 1976. Koroški Slovenci, ki so se kot manjšina zavedali nevarnosti zlorabe podatkov tega popisa, so popis uspešno bojkotirali, tako kot se popisu ni odzvala tudi večina avstrijsko govorečih prebivalcev Avstrije. V Avstriji. Ob tem sem mnenja, da že same zahteve proti slovenskih organizacij po preštevanju manjšine o vsakokratnih zahtevah koroških Slovencev po uveljavljanju manjšinskih pravic že same po sebi predstavljajo protislovensko debevanje, ki bi moralo biti glede na določbe 7. člena kazensko preganjeno. Da protislovenske organizacije vsaki zahtevi Slovencev po zakonitvi njihovih pravic po 7. členu Avstrijske državne pogodbe zahtevajo ponovno preštevanje, čemur je bilo uvodeno tudi s podpisom posebne vrste 76, kaže na naravnanost avstrijske države proti Slovencem. To je tudi stalo avstrijske davkoplačevalce okrog 100 milijonov šilingov. Podatki pa kljub velikim izdatkom niso bili uradno objavljeni v nobeni statistični publikaciji. Proti slovensko naravnanost in zlorabo popisov je bilo mogoče zaznati tudi pri zadnjem popisu prebivalstva leta 2001, saj je v Bistrici v Rožu popis občevalnega jezika protizakonito opravil kar občinski tajnik. Na protislovensko delovanje so se odgovorni organi v Sloveniji in Jugoslaviji odzivali od leta 1979, to je od sklepu predsedstva CK, ZKE in ZPRJ iz Karadžorževa, zelo mlačno, kar je koroške Slovence gotovo močno prizadelo in zato lahko to včasih mlačno odzivanje Slovenije pred letom 1991 pa Jugoslavije šteje med pomagala za asimilacijo. Ne smemo pa prezreti, da je prejšnja Jugoslavija in z njo tudi Slovenija s finančno pomočjo za kulturno, politično in ter sportno delovanje veliko prispevala k zaviranju asimilacije. Saj so koroški Slovenci lahko vstopili organizirano v moderno urbano družbo v različnih oblikah družbenega življenja, izobraževanju, športu, gospodarstvu, verski aktivnosti in podobno. In s tem poleg zadržanja ohranili tudi prihodnost. Ne gre pa prezreti, da je k temu tudi v veliki meri prispevalo družbeno vzdušje Evropske unije. Obključevanje Avstrije in Slovenije, gotovo bo potrebno še večje prizadevanje Slovenije za zaščito Slovencev na Koroškem, tudi na meddržavnem diplomatskem področju, tudi sklicevanje na 7. člen Avstrijske državne pogodbe in njeno notifikacijo. Skupni prostor Evropske unije in obmejno, čezmejno sodelovanje v vseh oblikah med Koroške in Slovenije. Tu pa menim, da bo potrebno oblikovati ustrezen koncept avstrijsko-slovenskega sodelovanja zlasti v obmejnih območjih med Koroško, Štajersko in Slovenijo, ki bo odgovarjal načelu Evropske unije, potrebno pa bo tudi intenziviranje vseh oblik meddržavnega in obmejnega sodelovanja, s čimer bo slovenski jezik pridobival svojo funkcijo na kulturnem in gospodarskem področju. Jaz bi namreč rekel na koncu samo nekaj. Evropska skupnost se zelo ne previrja, ona ima odločbe o zaščiti, vendar njen način previrjanja izvajanja določil zelo medel. To se je pokazalo tudi v Avstriji pri obisku delegatov iz Evropske skupnosti, ki je ugotavljal, da je na Koroškem vse v redu. Moram pa na nekaj upozoriti. Evropa se ne zaveda, da sta dve vojni nastali pod pretvezo zaščite manjšin in da tudi danes
manjšinski problemi niso idealno rešeni. Tukaj sem dobil pred parimi dnevi eno publikacijo iz Nemčije, v kateri se razpravlja o problemu madžarske manjšine na Slovaškem. Madžarska država je dala možnost dvojnega državljanstva Madžarom, Slovaška je pa ugotovila, odnosno je pa prepovedala dvojno državljanstvo in celo zagrozila za izbris iz slovaškega državljanstva. To je samo en primer, mislim, da jih mi premalo poznamo, ki terja, da bi morali naši politiki, zlasti takrat, ko smo predsedovali, morali se malo bolj dovzeti za to vprašanje, odnosno ga sprožiti in pa ustrezno analizirati in postaviti določene zahteve. Hvala lepa. Hvala lepa. Nekaj sem tudi vrn, vrnjente vam je bilo težko skrajševati vsebino tako obsežne knjige in tako dolgega časovnega obdobja v omejen čas, v nekaj minut. Naj pa upozorim publiko, da je obsežnejša diskusija z več sodelavci, sogovorniki v knjigi pred tremi tedni potekala v okviru Svetovnega kongresa. Prihodnji teden bo ponovna ena taka razprava v Cerknici, tako da tam bo širše razgovoriti. K tem zadnjem stavku, ki ga je profesor dodal o delizantnosti in manjšinskih vprašanj tudi v sedanjem času, mi dodam še en drug podatek, ki nam ga je ta teden Francos iz Kanade, ki poučuje v Avstraliji, povedal, da so neke statistike pokazale, da od vseh vojaških spopadov po drugi svetovni vojni je bilo morda 10-12% konfliktov med državami ali pa med več državami, vse ostalo so pa notranji spopadi med takimi ali drugačnimi manjšinami in večinami. Ampak v to smer ne bi danes nadaljevali, zaostrevali. Čeprav je tema prihodne, torej naslednje knjige, Rudija Volka iz pravnega kotička, komentarji na pravni položaj koroških Slovencev, včasih res zelo brizantna, preostrena. Kot večkrat ugotavljamo, mislim, da je eden od vodničarjev do knjigo, ki je vredil magister Janko Kulneš v vode, so pa še napisali predsednike notne liste Vladimir Smrtnik, predsednik Narodnega sveta, dr. Valentin Incko in nekdani profesor, kot pravi, radovednega in porednega dijaka, to je bil profesor Joža Lapolnik, ki je tudi nekaj časa vodil Narodni svet in začasno tudi slovensko gimnazijo. Rudi Volk je že kot dijak bil aktiven, bil je akter prostovoljske akcije, ko so dijaki zahtevali karte na železniški postaji Ogroza, kar je celovcev v slovenščini Ogroza. Potem je bil dejaven, je še dejaven na občinski ravni v okviru enotne liste, v domači občini tudi, posebej v dober glasi. No, profesor Klemenčič bi dodal, da seveda izhaja iz družine šolskega nadzornika Rudija Volka, kjer so te diskusije bile domače. Preskusil se je v politiki strankarski, enotna lista v povezavi z liberalnim forumom. Kot rečeno, to pa najbolj poznamo, v Narodnem svetu je bil nekaj časa predsednik, pa predsednik zbora narodnih predstavnikov, pa podpredsednik. Najbolj ga poznamo pa kot tistega dirkača, ki je s pometnim prekrškom dosegel 25, tako je že sod ustavnega sodišča, ker se drugače ni dalo. Vse je praviloma dobil in večina se jih dotika dvojezičnih pisov. Ta knjiga njegovih radijskih komentarjev, ki so duhoviti, preostareni,